pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ni ga človeka na tem svetu, ki ne bi imel vse en problem. In potem so ljudje, ki imajo probleme s težavami, pa grozne težave s problemi. In to je en tak cikel, se pravi problemi in težave. In potem jih vprašaš, pa kje je problem, ne? Zakaj zdaj prihaja do tega, da imamo težave? Politika je kriva. On je kriv, vreme je krivo, država je kriva, sistem je kriv, skratka vsi okrog nas so krivi. Ampak danes bomo zelo konkretni, kajti govorili bomo o tem, zakaj nastanejo problemi, zakaj nastanejo težave in kaj moramo o njih vedeti. Zato smo v svojo družbo povabili Kristjana kolega, ki ga nekateri dobro poznate, sploh tisti, ki spremljate kar tako mogoče na svetovni ravni določene stvari. Sam se namreč izobraževal tudi v Ameriki, trenutno pa ustvarja torej na Hrvaškem in od tam je tudi prišel danes v našo družbo. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Kristjan, Mare bo pa danes v naši družbi, ker jaz glih tuk ne znam Hrvašk, da bi bila samozavestna, on pa glih tuk ne razume slovenc, da bi bil samozavesten, tako da ti si ključen. Jaz sem pa to študiral, pa bom zdaj. Ja. Govorili smo o težavah in o problemih, verjetno je tisto čisto štartno vprašanje, zakaj pa v bistvu sploh nastanejo? Da, to je vječno pitanje. Ja inače studiram vedsku mudrost, vedske spise i vede govore o tome kako 99% problema koje mi imamo na našem tijelu zapravo dolaze iz našeg uma. Pravi gospod, da 99 v bistvu procentov problemov, vseh problemov prihaja iz našega uma v bistvu, iz našega sebe, iz naših možganov, ali kako bi to prevedel. Iz našeg uma baš. Ja, iz našega uma. A naš prema vedskoj psihologiji, sastoji se od dva osnovna dijela. In pred te vedske teorije, vedske znanosti, vedskih modrosti, v bistvu se deli na dva dela. Dva dela, ja. Imamo svjesni i nesvjesni. I podsvjesni, znači svjesni um i podsvjesni. Zavedni i nezavedni. Mogoče bom jaz malo prevajala, pa se ti vključil po potrebi. Mi smo svjesni našeg svjesnog uma. Zavedni smo v bistvu našega zavednega uma, ne? Znamo kad smo ljuti, kad smo tužni. Vemo kdaj smo jezni, kdaj smo žalostni. Kad smo sretni, kad smo uzbuđeni, kad smo zbunjeni. Tog smo svjesni. To je svjesni dio uma. Naše misli, sjećanja kojih se možemo sjetiti, imena, broj telefona, kamo trebamo ići, naši planovi, to je sve dio svjesnog uma. To so tudi v bistvu vsi naši plani, vse naše spomini, tisti, ki se jih lahko spomnimo, ali tisti, ki se jih ne, telefonske številke, razna imena in tako naprej. Ali naši problemi ne dolaze iz svjesnog uma. Problemi pa ne prihajajo iz našega zavednega stanja, ne? Nego iz našeg podsvjesnog ampak iz naše podzavesti. Ne? To je znači dio našeg uma kojeg mi nismo svjesni. Se pravi, to je del našega uma, ki se ga v bistvu mi sploh ne zavedamo. To je za nas kompletno druga osoba. V bistvu čist druga oseba, ki se je mi ne zavedamo. Dejansko mi mislimo, da vemo, kdo smo, ampak podzavest je nekaj čist druga, kaj se tam dogaja. Naprimjer, tvoj podsvjesni um je tebi jednako nepoznat kao i njegov podsvjesni um. To se pravi, da ti ne poznaš svojega tega podzavestnega, tako kot ga tudi jaz ne poznam. Znači, kompletno je to, unutra je nešto što je odavno otišlo u zaborav, još kad smo bili mala djeca. To se pravi, to, kar imamo mi, smo pozabili še, kad smo bili čisto majhni otroci. Period dječje hipnoze, u psihologiji modernoj znaju za dječju hipnozu, prema vedama dječja hipnoza počinje od začeća, znači kad se stanica podijeli na dva. To se pravi, hipnoza otroka, kako bi temu lahko rekli, se začne že, ko se v bistvu oplodi jajčecek noter v ženski. Neki vjeruju da život nastaje tek kasnije, ali vede kažu odmah, čim se podijeli stanica, duša je unutra, život je unutra. Prav, to se pravi, čim se celica noter v telesu zdeli, pride duša. Se pravi, duša že takrat po tej vedi. Eni pravijo, da to pride kot kasneje, ampak po tej vedi pa naj bi bilo takoj, ko se celica razdeli. I čim je osoba unutra, duša osoba je unutra, počinje utjecaj na nju. Majka vrši utjecaj na dijete kroz krv, kroz hranu koja unosi i kroz svoje emocije. To se pravi, že ko se ta celica
razdeli, v bistvu že mama vpliva na ta zarodek. Ne? Odgaja ga več. Že v bistvu ga vzgaja, ne? Za svojimi emocijami, za svojim, v bistvu za celim okoljem. Že začne absorbirati. Prek krvi in... Sve. Svaka emocija koju mi osjetimo, osjećaj, je zapravo kemijsko stanje, neka kemijska izlučevina, kao na primjer adrenalin iz nadbubrežne žlijezde. To se pravi, vsaka emocija, v bistvu, ki pride ven iz nas, je v bistvu Kemija. ena kemija v našem telesu. Kemijska reakcija. U krvi, Tako. kemijska reakcija u krvi, upravo to. I kad smo uzbuđeni ili u strahu, onda adrenalin iz bubrega i uđe u krv. Takrat, ko smo recimo prestrašeni, iz bubreg je, iz ledvic v bistvu pride adrenalin ven. Ne? Pa nadledvična žleza. Tako je. Ali bubreg je samo jedan organ, mi imamo puno unutarnjih organa. Od mozga do genitalija, svi naši unutarnji organi, osim što rade ove normalne stvari, vare hranu, čiste krv i tako dalje. To se pravi, mi ni razen ledvic imamo še dosti drugih organov, ne? In vsak organ v bistvu nekaj v nas dela, ne? To se pravi, ali prebavlja hrano, ali čisti kri. Ne? Ima svojo vlogo in I nalogo. plus, dodatna uloga je da daje kemikalije različitih emocija. Aha, in vsak del tega telesa tudi v bistvu proizvaja te kemikalije, iz katerih pridejo naše emocije potem. I tako mi imamo cijelu lepezu emocija, mi imamo puno emocija koje osjećamo. I Prav, to sve dolazi od naših unutarnjih organa. Imamo celo paleto emocij, ne, in v bistvu odvisno za katero emocijo v bistvu prihaja iz enega izmed teh organov. Ne. Naši unutarnji organi su spojeni sa mrežom takozvanih energetskih meridijana. Meridijani kao... Zvezani so v bistvu kot z eno mrežo energijskih meridijanov. No. I čvorišta, raskršća tih meridijana V bistvu križišča teh meridijanov koriste se u akupunkturi i akupresuri. se v bistvu koristijo za tam zabadajo igle te, kad delajo akupunkturo. Ne. Ali postoji isto tehnika, akupresura bi recimo bilo masiranje. Jel? In pa seveda tudi te, ki ima akupresura, ki pa samo z pritiskom. Ali ova tehnika jedna od tehnika koju ja prakticiram je taj EFT, odnosno to tapkanje, gdje se recimo ovdje je jedna točka, tu oštrica dlana, i sa dva prsta jedne ruke se ovako tapka. Može isto i na ovu stranu. Kako si rekao da se kaže? Tapkanje. EFT, to smo že govorili. EFT, da, to je ena izmed njegovih tehnika. Jedna od. Da. Ima ih, možemo odmah točke pokazati, možete i sami. Lahko sami točke pokažemo. Šta je ova točka je za... To je za želudac, crijeva, taj dio. Nije bitno da znamo koja točka što radi, jer onda postane zbunjujuće, znaš. Bolj da ne vemo, kaj točno točka za vsako stvar dela. Ne rabimo vedeti. Tako, Nije bitno da znamo. Sam da delamo. Ni važno da vemo točno za kaj je kaj, ampak važno je da... Ali ima na internetu, ljudi mogu pogledati to slobodno. Nije tajna, nego na početku nije potrebno da znamo to. Nije potrebno. Prav, v bistvu, da to tudi na internetu si lahko pogledate, kakšna točka tudi pomeni, ampak na začetku v bistvu ni toliko važno, da vemo, kaj je kakšna točka. Jaz še kar tapkam. Kam pa, kje še? Druga točka. A z dvem prstim? Treća točka. Ovako tu između. Baš ovako između, treće oko. Onda tu sa strane, ova kost, znači ne sljepočnica, ovaj mekani dio, nego arkada. Tukaj v bistvu potem že na tem delu, ne tukaj, ki je mehak del, ampak tukaj direkt na kosti, ne? Kost, baš tu. Ovako, ne. Šta tebi isto? Daj me mal. Eš tu. Tu, to je ta točka. Onda imamo ispod oka, tu. Znači možemo oba dvije, možemo sa strane, ovako oba dvije, možemo jednu, možemo drugu, sve jedno je. To se pravi, lahko delamo dve naenkrat, lahko eno, lahko menjamo. Nije bitno. V bistvu sploh ni važno, ne? Onda ispod nosa. Potem je tudi ena točka pod nosom. Onda imamo tu ključni kost, neću jako da ne bi mikrofon, ali tu je. Pa so tukaj ključne kosti, mislim, ključnica, kost, ne, direkt po njej, ne? Upravo to, da, to je. Kad se gorile lupaju, oni oslobađaju tu energiju straha. V bistvu gorile, ki se tolčejo po prsih, v bistvu one s tem,
Oslobađaju se Aha, straha. v bistvu oslobajajo Osvobojujejo se se strahu. strahu. Ne? Od pritiska, od tjeskobe. Aha, od pritiska, od Ohrabri se. tesnobe. V bistvu se ohrabruje. Opogumljajo. Tako kad si u stresu, možeš samo... Aha, no, to se pravi, da takrat, kad si v stresu, se fajn takole. ne mora jako, Možeš i ne mora vrištiti jako, malo, možeš ne- i vrištiti malo. Možeš. posle, pa še malo zakričiš Pa se zraven, ti da to daš skaz ven. delaš? Zakaj misliš, da sem tako miren? Ja, se to res. Tu je ovo je baš glavno raskrižje. Baš ovo, Aha, tukaj je- ključna kost. Ja, tako da se tu možemo ovako, uz kost, baš ovako. A prav, da I duboko tukaj je dišemo cijelo glaven vrijeme. križ, ne, v bistvu, in ko se tapkamo, tudi zelo globoko dihamo. Ne? I zanimljivo kako je zapravo u kršćanskoj tradiciji imamo ovo. Aha, no, se že tudi krščanska tradicija, ne, ko se prekrižaš, v bistvu greš čez ta križ. Ne? Ja, ne mora to Ja, biti. ampak greš ali že tapkaš definitivno se, ne? jesu, definitivno jesu točke. In kje so zdaj, kako zdaj problem nastane, še zdaj tega ne Evo, vem. samo malo da dovršim. Znači, to je ova točka. Ovdje sa strane, ispod, sa strane ne, baš sa strane tu. Aha, Još, rub. da dosežem. Ovdje, Na mišicu ili na kost? baš na kost, mišić, aha. ne, mišić, Aha. Zna nekad kad malo stisne, onda malo kao zaboli nekad. Da. Tu, onda tu Pravi, se da može tukaj le od osjetiti. zadaj tudi, ne po kosti, ampak direkt po Baš mišici mišić, tukaj le. na rubu isto, ne? baš, ja. Na robu mišice. Ne? I zadnja točka je ovo. Zapravo su dvije, jedna je tu i onda ovako. Zadnja Kao da točka opipavamo je pa- puls. Onda. Sprednja in zadnja. I duboko udahnemo. Kroz nos zadržimo par sekundi i spustimo van i kažemo mir. Se pravi, da ko to delamo, v bistvu vdihnemo globoko skozi nos in izdihnemo skozi usta in na koncu si rečemo mir. Mir. Tako. To je jedan krug tapkanja. I tako možemo ići u krug. Aha, To je- se Prav pravi, v tem To je v zaporedju. bistvu en krog tapkanja narediš, ne? To zaporedje. Pa trebaš ići od gore do po redu dole? ne treba. Aha, prav. Ne, treba. ne po redu. Ne, Okej. ne. Prav, ni treba, da greš po vrsti, zdaj, kako je on pokazal, ampak v bistvu to so te točke in Ja. Čak i ako preskočiš jedan krug, preskočiš jednu ili čak par krugova, slučajno preskočiš točku, nema veze. pravi, da tudi če kakšnega preskočiš, medtem ko ta krogaš, delaš nič hudega, ne? Ok. Pol naslednjič lahko, ne? Verjet. Naravno, uz ovo tapkanje, to mogu djeca raditi. Možemo čak na kućnim ljubimcima se isto tapkati. Aha, na prav, da životinje. lahko tudi naše domače ljubimce. Ali to nije dovoljno. Ljubljenčki. Saj lahko tudi moža svojega, kaj pa ne? Okej. Ali treba isto izgovarati nešto. Aha, prav, da je tudi pomembno, da Afirmacije. neki afirmacije, da izgovarjaš nekaj. Ne? Zapravo je puno važnije što radiš u glavi, nego što izgovaraš na van. Aha, to se pravi, da to je važno, da ni važno toliko, da izgovarjaš, ampak da imaš ti v bistvu v mislih to. Ne? Da se- Zapravo, ja sam sebe izliječio, imao sam 9 godina bolove u leđima, jako velike bolove, Prav, da je kronične. imel 9 let kronične bolečine v hrbtenici in da se Nikad v bistvu... nisu prestajali, 24 sata. I trebalo mi je 10 minuta da ih kompletno izliječim. Ali nisam znao za ovu tehniku, nisam znao za tapkanje, samo sam zapravo povezao što treba napraviti u svom umu, to sam napravio i bolovi su nestali. I nikad se više nisu vratili. Prav, da on v bistvu je imel kronične bolečine v hrbtenici in je potem z enim izmed teh tehnik sebe pozdravil. Ne v bistvu toliko s tapkanjem, ampak bolj s tem, da je on v bistvu razčistil, kaj je v njegovi glavi narobe in se je potem v bistvu Otprilike tako. Se da. pravi, sem jaz prav razumela, 10 let si imel s tem težavo in pa si to v 10 minutah rešil. To je to. V 10-letno minut. bolečino si rešil v 10 minutah. Ne, upravo to. Ok. I nikad se više nije vratila. In nazad. nikoli se ni vrnil. Bez obzira šta, a nisam počeo niti vježbati, niti sam promijenio prehranu. Prav, ni sam- niti treniral, niti ni hrano zamenjal, v bistvu samo razčistil je v svoji glavi, kaj je narobe. Zdaj pa tako, kolega. Tako se piše. Ne spustimo te ven, dokler ne poveš kako. Ne greš domov na Hrvaško. Takoj povej. Prvi je korak prihvatiti odgovornost. Da ono što mi se događa je moja odgovornost, nije niko drugi kriv. Ha, to se pravi, prvo je treba sprejeti, da v bistvu to se meni dogaja in da to sem jaz kriv, da noben drug ni tega naredil. Ne? Niko drugi i ništa drugo. Noben drug in nič drugega. I onda, ako prihvatimo odgovornost, onda se više ne smiješ žaliti. Aha, to se pravi, da če sprejmeš, da si to v bistvu sam noter kriv, potem se tudi ne smeš več pritoževati, ne? Ali pritoževati? Pritoževati pa smiliti sam sebi.
ne bi čak i unutra, u glavi svoje, ne bi trebali, ja ovo ne želim, ovo mi je bez veze, ovo me boli. Se pravi sprejet. Zapravo treba reći, ok je, prihvaćam. Aha, to se pravi sprejet. Ne otpor, ja to ne želim ovog muža, ne želim ovu ženu, ne želim ove dugove, ne želim ovu bolest. Ako imaš tumor, recimo na tijelu, moraš i to prihvatiti isto. Pravi, tudi če imaš tumor nekje na telesu, če se zboleva, moraš tudi to v bistvu sprejeti. Sprejeti odgovornost in sprejeti to stvar. Prihvatiti da se to tebi događa, da si to ti napravio. Pravi, da v bistvu da moraš sprejeti, da se tebi to dogaja in da si ti to sam sebi naredil. Pač to je produkt življenjskega sloga, načina razmišljanja in vsega ostalega. Od djetinjstva, od začeća. Ja, to se pravi od delitve celic naprej. Znači, naši programi razmišljanja, kako razmišljamo, su automatski. Recimo, neko baci zmiju sad tebi tu. Ja, se pravi, automatski. Mi imamo večina našega razmišljanja automatskega. Ne? Autopilot. Autopilot, upravo tako. Dok god ne dođe do buđenja duhovnog, mi svi spavamo. To se pravi, dokler se duhovno ne prebudiš, v bistvu telo spi. Tako je. Zapravo Vede kažu, um i tijelo su vozilo kao auto, to je mrtvo. Ti si unutra živ i mi mičemo ovo tijelo. Puroša, duša. To se pravi, da to je tako, kot če bi v bistvu bil v avtu. Ja, vozač. Ja. I sada, ako ti misliš da si auto, onda ćeš na pumpi gorivo staviti u usta i imat ćeš problema. Tako isto i mi vjerujemo, ja sam ovo tijelo. To se pravi, da to je isto, kot v bistvu, če bi bil ti mislil, da si avto in bi šel potem na pumpo in bi si na mestu avto usta natočen in bi imel probleme. Ja. A kad bi ti neko sa ključom po autu ovako, onda bi osjetio bol. Kao što ljudi osjete, imaš novi auto i voliš svoj auto, vezan si za auto i neko dođe, auto ti je bez veze. Odmah osjetimo kao da je nama rekao. Se pravi, ne smemo se istovetiti s svojim telesom. Upravo to. Niti sa umom. Niti za umom. Misli i emocije se stalno mijenjaju i tijelo se stalno mijenja. Se pravi, misli in emocije se skozi menjajo v telesu in telo se tudi menja. Dejansko v 7 letih imamo novo telo, ne? Svaki 7 godina. Ali nešto unutra je uvijek isto. Ti si uvijek ista osoba unutra. Znači, ta osoba se nikad ne mijenja. To nije materijalno. Materijalno znači da se uvijek mijenja. Ako se nešto ne mijenja, onda je antimaterija, odnosno duh, odnosno duša. Se pravi, vsakem od nas pa noter ostane zmeri, tudi po 7 letih, ko se cel telo zamenja, zmeri ostane nekaj istega noter. Uvijek ostaje isto cijeli život. I ako mi ne znamo šta je to unutra, što se ne mijenja, onda nemamo izbora nego prihvatiti ovo kao jastvo, kao to sam ja. Ja sam muško, ja sam Hrvat, ja sam žena, ja sam sretan, ja sam nesretan. To se pravi, da če mi ako ne poznajemo... Ne poznamo svoje duše, bitja v sebi, mislimo, da smo svoje telo. Nemamo drugog izbora. In mislimo, da smo samo vloge, ki jih živimo. Žena, mož, ljubimec, delavec itd. I zato naša sreća mora doći odatle. To se pravi, da zato mora sreča iz druge prijeti. I onda mislimo, ako moje tijelo bolje izgleda, ako imam malo mišiće, ako imam pune usne, ako me svi gledaju, ako sam privlačan i to, super. To je sreća. Znači, ja sam uspješan, ja sam privlačan, ja sam dobar. To se pravi, da v bistvu, ko bi rekel... Od zunaj morajo priti stvari, ki te lahko zadovoljijo, da misliš, da si srečen, uspešen in tako naprej, zaradi tega, ker na noter ne živiš, živiš samo na ven. Tako je. Čak i ako smo jako uspješni, možemo imati milijone. Možemo biti direktor firme, možemo biti predsjednik države. Tudi če smo zelo uspešni, tudi če smo predsjednik države, pa to, ne? To je isto kao da je naš BMW ima nove gume. To tako, če bi imel naš BMW nove gume zdaj. A mi nismo ništa jeli taj dan. Mi pa nismo cel dan nič jedli. Najlepša hvala za tale pogovor. Jaz verjamem, da se bomo še kdaj videli. Tako torej malce razmišljajte o sebi, malce se opazujte. Sicer pa danes lahko na www.klepetobkavi.si vsekakor preberete nadvse zanimive članke in novice, ki smo vam jih preverili oziroma ki smo vam jih tudi pripravili. Preverite pa lahko tudi, kaj vam svete sile sporočajo danes. Ena taka zanimiva igrica in brezplačne meditacije, vse to lahko najdete tam. Torej na www.klepetobkavi.si, če imate pa kakšno vprašanje, pa 02 6200 230. Naj vam v svetli.